Vrtnarjenje je lepo in zelo sproščujoče prostočasno opravilo. Če pa je nagrajeno še z dobrim pridelkom, potem je tudi vir zadovoljstva in zadoščenja. Kako iz semena vzgojimo dobro sadiko in kako dobro sadiko izberemo v trgovini, o tem se lahko podučite v našem webinarju Od semena do sadike. Veseli bomo tudi vaših vprašanj.